definitivno srce japonske kuhinje. Pri sušiju so pa še toliko bolj pomembni in toliko bolj na prvem mestu. Vsa filozofija japonskih nožev dejansko izvira iz, ali pa obrt sloni na tradiciji delanja katan. Se pravi, začne se z jeklom. To so zelo neobičajna jekla za evropske standarde. Drug del sveta, ne vem koliko uporabljajo, se pravi, rjaveče kovine, ki so dosti bolj trde, dosti bolj obstojne, ampak hrati krhke, zahtevajo več nege. Ostrina in oblika japonskih nožev nam zagotavljajo, da je rez ribe dejansko možno izvesti v eni potezi. To je ključno iz več vidikov. Prvi vidik je, da se nam riba ne cefra. Drugi vidik je, da po japonski filozofiji tekstura vpliva na okus. Z zelo ostrim nožem enopotezno odrezana riba ohrani vse sokove. Ohrani ves okus. Brez japonskih nožev ni sušija oziroma ni zadovoljstva pri pripravi sušija. Tako da v bistvu možeš biti ljubitelj nožev, če se hočeš spuščati v svet priprave sušija.